Iz Kranjeve Stolice? Ja, Kranjeve Stolice. In to kašne. Tle se vse tako blesči, ej. Vse se tako blesči, ej. Pa čokoladna. Pa ježek, pa torta, pa nadere. A sti v nebesah. Aha, tlele so igličke. Ježki. Domač namaz. Rakunaška solata. Jurčki. Aha, evo čaj, islandski lišaj. Ajda. Super, naravni osvežilci zraka za avto. To pa je nekaj.